stanju premagali Turk Telekom po izjemni treh četrtinah, nekoliko slabši četrti, ampak ne bomo gledali tisti zadnji četrtini v zobe. Danes pa torej tu Turk Telekom, oziroma ne Turk Telekom, temveč Bursaspor, ki bo imel seveda težko nalogo. Marsikdo tule v Stožicah pravi, da ne mogočo, ampak pustimo čas v čas. Kot je rekel Rok Grilec v studiju s Sanijem Bečerevičem, nič ne bomo jinksali, pustili bomo tekmi, da se odvije tako kot se. Vseeno pa verjamem, da se bomo na koncu skupaj veselili uspeha in verjamem, da se bomo prihodnji teden znova videli v Stožicah. To sem samo jaz. Kaj verjamete vi? Dvorana je seveda na nogah. Dare, napad je treba zaključiti s košem. Kdo pa bo prevzel odgovornost? Farrell, še 10 sekund. Farrell proti Hayesu. Farrell preigrava. Šel je okoli Hayesa in zadev. Dve točki, še razlike. Sedme napake ne smejo delati košarkarji CD-vite Olimpije. Kaj ti? To bo sedma napaka v napadu! Andrewa Andrewsa! 10 sekund je do konca! 85! Andrew Andrews! Ali je če bil junak proti Partizanu, lahko postane tragični junak proti CD-viti Olimpiji. Jogi Fernand je prišel po žogo. Andrews, ne. Turki igrajo v obrambo. Turki igrajo v obrambo. Jogi Fernand pa bo podal Jacobu Bulnu, ki je prepozno metal za zmago. Sicer zadev. Trojka velja. Ampak mislim, da je bil tale met prepozen. Ne bi rad slavil prehitro. Mislim, da je bil tale met Jacoba Bulna prepozen. Mislim, da je bil met prepozen. Nočem kvariti vzdušja v Stožicah. Ampak mislim, da je bil tale met prepozen. Zdaj si bodo seveda sodniki ogledali posnetek. Zdaj pa boste slišali razočaranje v Stožicah. Pa si